Ko sem naslikal tihožitje s kruhom, namenjeno za prodajalno, me je oče opomnil, da njegovi rogljiči niso zadostno otepljivi, ker jih ne vidiš tudi z druge strani. Pri njegovi opazki sem se začudeno spomnil na tretjo dimenzijo, ki je bila tako važen problem v tedanjem slikarstvu, v kubizmu. Pekarna mi je dajala vsak dan kruh, po stranski posli pa dober priboljšek. Užival sem se v pokrajino in domače ljudstvo. V njih sem našel zdravje in neizčrpno snov za opazovanje. Zato je bila ta doba najplodovitejša v mojem življenju. Kako zadiši, ko se v hiši peče kruh? V tistem domačem hlebu je vedno tudi skrivna sestavina, ki ni objavljena v nobenem receptu. Ljubezen. Da ostaneš ob 3 ponoči, zato, da bo košček domačega kruha zadišal tudi v predvirju dvorane prve slovenske vlade, je ljubezen. Je pripadnost. Hvala, gospa Judita. Želimo vam, da bi vam vse dni novega leta ne manjkalo tega, kar je skrito v domačem kruhu, ki nam je hrana. Pa tudi ljubezni in spoštovanja do vseh, ki nam ta kruh pripravljajo. Pa radi se imejte. People.